Gospod Lojze, hvala, da ste sprejeli pri Jakčevem mlinu. Prej ste mi pokazali karto, koliko je bilo teh mlinov nekoč na teh vodotokih pohorskih. Čemu imamo pripisati to srečo, da je ta obstal in čemu pripisujete, da jih ni obstalo več? Ja, gledajte, na tem potoku Ratkovškem Grabni je po ustnem izročilu domačinov in znancev delovalo 22 mlinov pa 8 žag. Da je še ta mlin nastal v take, bi rekel, podobi, kot je danes, se je najprej treba zahvaliti seveda lastniku, Richterjem, kateri so lastniki tega mlina. Med drugim tudi leta 2004 je bila tule zelo velika voda, je prišla ena ujma, katera je podrla naslonjalo za kolo in se je kola zrušila, kar mlin ni bil več v delovanju. Na to je Stane Gradišnik, takratni predsednik ali direktor Zavoda za kulturo, z svojimi močmi in z, bi rekel, poznanstvom zbral neka sredstva ljudi, da so pol mlin obnovili v, bi rekel, prvotno stanje, da je tudi začel delovati. In tako je 2005-2006 se to obnavljalo, 2008 je pa bila tudi uradna otvoritev, na katero smo tudi posadili spominsko lipo. Vse koliko sem zdaj spoznal te mline, mislim, to so čudovite zgodbe, ampak nekaj se mi zdi, da je skupni imenovalec vseh teh mlinov tisti, ki še živijo. Jaz jim dam kar ta glagol življenja oziroma samostalnika življenja, nek entuziazem je od zadaj, ne? In človek mora verjeti, da to, tudi če bo recimo nikoli več ne mlelo, ampak da bi se zgledal zgolj, kako se ruši, pa vendarle bi pomenilo, da smo izgubili nečesa, kar je bilo del, če že ne nas, pa naših očetov in toliko boljše dedkov. Me pa zanima zdaj, ko ste mi razlagali te pohorske mline, ali je to tipičen pohorski mlin, oziroma kaj določa nek mlin recimo v tem območju, ker mi, če primerjamo to z ravninskimi mlini, je to vendarle nek drugačen tip mlina. Glejte, tu pri nas so večji del bili mlini identični. Voda je vsekakor pritekla od zgoraj na kolo, ne tako, bi rekel, tam v vaših krajah, kateri voda teče spodaj, tu so vsi tekli od zgoraj in tu je večji del, vsaka kmetija imela svoj mlin. In so lahko tudi neovirano mleli, da niso ovirali en drugega. Vsi so lahko naenkrat mleli, razen mogoče 2-3 mlini na celim potoki sta bila odvisna, ker sta imela pač rako speljano z istega mesta. Dočem pa ljudje so si praktično mleli žito sproti. Ni tako danes, ko greš v trgovino, pa dobiš moko staro par mesecev, čez ne par let, pa da vemo, kako se datumi spreminjajo. Oni so si pa stalno spekli frišno moko, mislim, mleli frišno žito, da je bila frišna moka. To je tudi bil kruh, poln, bi rekel, vitaminov, mineralov. Kajti po nekih podatkih, baje po 14 dneh, ko je žito zmleto, moka zgubi tudi do ogromno procentov vseh vitaminov in mineralov. Da po 6 mesecih nekako pravijo, da bi moka bila neuporabna za živilo, ampak je še samo lepilo. Glejte, zato govorim, ne, o živem mlinu, o živi vodi in razumem, da lahko torej govorimo tudi o živi moki, oziroma moki, ki neha živa hrana. Bi pa to, ne, glede na prejšnjo vprašanje, spodnji del kamnit, zgornji del torej je pa pokrit z skodlami. Tu je bil pol 2014 obnovljen z skodlami. Prvotno je pa bil krit samo z deskami. Še predtem so pa imeli, so včasih pravili žvrtce. Žvrtci, to so pa krajniki, kateri se režejo. Ko ti začneš hlod žagati na žagi, pride tisti prvi, ko je tak zaobljen, krajnik, temu pravijo žvrtci pri nas. Je bilo z žvrtcami pokrito, pol so z deskami pokrivali, tako da so si non-stop, bi rekel, jemali, ko so pač imeli pri roki. Seveda. V gozd nikakor za tisti čas še za hiše niso imeli, bi rekel, neke opeke ali pa druge kritine. Ampak žalostno je pa mogoče to, ker je tule skozi senca, skozi je vlaga in les ne zdrži dolgo. Jaz tudi mislim, da bi tule bilo najbolj pametno. Najbolj bi držala kakšna, bi rekel, kritina z pleha ali pa kaj takega. Samo žal v naravo ne paše pa na take kulturne spomenike. Ja, potem čisto odkrito, če zdaj se že pogovarjava čisto odkrito, mogoče, kaj je po vaše rešitev? Drugi materijali, ne vem, projektni pristop, lokalna skupnost, društvo. Recimo, da sam želim, da sem še tudi romantik pa entuzijast, da bi ta
mlin doživel tudi letnico 2050 in letnico 2100. Kaj je treba storiti, da bo res takrat še vedno živ? Jaz mislim, da prvo je tukaj streha. Če bomo mi porihtali streho, da ne bo zamakalo, bo tudi zidovje, pa tu bo obstajalo. Čas čakati. Čim bo začelo zamakati, pa vprašanje, če bo veliko takratna skupnost ali društvo pripravljeno, da ga bo začelo takoj obnavljati. Ker tako so propadli večji del vsi mlini žage. Zob časa naredi svojo, kaj začne zamakati notri, se les sprhni in pade začne skupaj. In to je to. Verjamem. In sej začne pa konča se seveda pri teh nekih rešitvah, ki terjajo pamet, pa denar, pa tudi voljo. Pogledala sva si ga od zunaj, gospod Lojze, jaz vas prosim, če je mogoče si ga pogledati tudi znotraj. Tudi je mogoče, zato smo danes tu. Potem pa prosim, če mi ga pokaže. Hvala. Gospod Lojze, pogledala sva si notranjost, predvsem vse ni drugega pričakovati, neko skromnost, osnovne elemente, tu ni prostora, ne vem, za baharijo, za, ne vem, velike, dolge prenose, kolo, osovina, potem kamen in verjetno se je, no, bom rekel takole, kak je ta moka, ki je prišla tu ven, je bila že tista, ki so jo lahko takoj, ali se je večkrat mlela, ker poznamo nekatere transporte, ki so potem vračali moko v večkratno mletje. Tu pri nas je bilo večji del nareto, da se je žito mlelo in je padlo notri v, mi smo rekli, kišta, do spoda. Potem se je pa bilo treba ta ročno presjati. Zdaj, celo ročno? Eni so že pa bili nareti, mi smo rekli na pekel, da je pač treslo, da je treslo, pa so že imeli nareto sejta gor, da se je veliko žito, ko se je zmlelo, ko je padlo dol, se je že sjavilo, da je prvo padla dole pa mokra, stalno bolj, bi rekel, grobo, tada na konci so priletile von, bi rekel, otrobi ali... Zdaj niso pa imeli vsi tega. Zdaj prej ste omenili, da so to družinski mlini, da seveda sosed, če je prosil tudi, so se mu verjetno zmleli, ampak slišali smo zgodbe, da so včasih celo morali tovoriti na hrbtih, na plečih vreče. Ali je tu bilo kdaj, ker ne vidim tudi toliko prostora tu okrog, da bi lahko, ne vem, pripeljali z velikimi vozovi velike količine. O čem govoriva tu? Tu je ročno pripeljati, ročno odpeljati, koliko kil na dan, mogoče samo to, se pravi, ne samo kapaciteta, ta način življenja, s čim so oni že bili zadovoljni, ko so dosegli, se pravi, za svojo družino in kaj za okoliške prijatelje, sosede? Glejte, tu je bilo večji del, tako smo prej rekla, družinski mlini. Tu se je največ mlelo mogoče po eno vrečo na dan. Samo, ker to ni šlo tako hitro, ker tudi je bilo odvisno od vode. Če je bil veliki vodotok, si lahko naredil malo večji špon, drugače pa tudi se to počasi mlelo, si mogel počasi spuščati dol, ker bolj je prišlo, več žita natri je začelo kolo praktično se ustavljati. Zanimivo je pa bilo to tudi, ker so zmleli tudi za tiste, kateri niso imeli svojega mlina. Ampak tisti so pa veliko zakasirali, ampak ne tako danes veliko v denarju, ampak v calah za delo. 10% več? Ne, to so bilo rečeno, ti si mogel narediti lastniku. Oddelati, Oddelati si mogel. Tam je mogoče lepše razložil domačin, kateri je tudi tukaj natri že mlel. Prej, ko je še bil mlin v delujočem stanju, jim je razlogal, da mogli so narediti 12 šihtov. Ampak to ne dopoldan pa popoldan, ampak celi dan. 12 šihtov na leto, potem si pa lahko hodil zmlet, kjer je pač rabo za sebe, za svojo družino. Se vam to zdi drago? Veste, drago. Za tisti čas je vprašanje, je bilo drago ali ni bilo drago, mogo si tako, ker je to stanje preživetja. Ker gledajte, pri enem drugem mlinu smo že to vprašali, ali je zmlel tudi, če je nekdo lepo prosil, pa ne morem ti odplačati. Je bila zima, so bili otroci doma, lakota. In tisti mlinar, ki je še sam mlel, oziroma kot otrok se spominja njegovega očeta, ki je rekel, boste prinesli, ko boste lahko prinesli. Noben ni prosil miloščine, bom jaz vrnil. Ampak je rekel, glej, otroci so doma lačni, zmleli smo mu, nikoli nismo odterjali nazaj. Glejte, Pohorci so že od nekdaj bili služni narod in zato so tudi preživeli, da so si pomagali en drugemu. Ker en je lahko pomagal, nekomu v gošči dela, drugi na njivi, to so bili časi dol natri, ko gledamo tudi, plazike dol natri. To je bilo vse travnik, to so vse kosili na roke. In so rekli, da so včasih delali tudi za udij. Se je zbralo, par moških 80 komadov,
pa so šli kosi, filtrov, 2, 3, da so to vse na roke pokosili, potem se je to vse na roke kup spravljalo, obračalo, ven nosilo, da so praktično tudi imeli karmo za pozimi za preživetje živine, da so lahko preživeli. Skoro litra mleka, pa tak naprej. Se pravi, niti si niso mogli privoščiti, da ne bi sodelovali. Eno je, da so morali, drugo je pa, da so videli, da je tako tudi življenje edino. Tega ni bilo, ja. In ta vslog je moč in tega nam dnešni dan fali. Ker če bi se dnešni dan spoštovali, pa tako pomagali en drugemu, tako da so se včasih pohorci, verjemite, da je bila slika čisto drugačna. Ne samo pri nas na Pohorju, tudi širše skupnosti. To je ena modrost, ki omogoča ravno to, kar nas učijo ti mlini. Ne samo, da pričujejo recimo o arhitekturi, o ne vem, neki ekonomiji, o nekih prenosih, ampak nas učijo načina recimo sobivanja, ki nam, tako pravite, vedno bolj manjka, ker smo izgubili to. Glejte, ker jaz mislim, da komplicirati se ne splača. Ker vse je tako enostavno, tudi preživetje je enostavno, ampak tako enostavno, da mi temu ne verjamemo. In mi si mislimo, da moraš imeti neki doktorat ali na vankosja, da ti obvladaš. To so bili kmeti, nam rekel, lastniki tega, ko so z zdravo pametjo, jaz pravim temu zdrava kmečka pamet, katera še dnešni dan fali večki, ne samo na kmetijah, da so si naredili čisto enostavno. Čisto enostavno in tega bi še dnešni dan lahko bilo po potoki, še pa še, ker tu nisi porabil nič. Vode nisi onesnažil nič, ker ni bilo dobenih maziv vsega tega, ko so mazali, so s kakim ovčjim lojem, pa so rekli včasih so kar kakega črnega polža dali natri, da je se boljši zagnalo. Od Boga dano in če imaš, tako pravite, zdravo kmečko pamet, se je dalo tudi takrat v težkih časih preživeti. Gospod Lojze, najlepša hvala. To je bilo zelo poučno. Z veseljem. Gospod Slavko, hvala, da ste nas sprejeli na mlinu, kjer ste nekoč sami kot deček še ali kot odrasel nosili vreča na ramenih v mletje. Kakšni so vaši spomini na tiste čase? To je bilo predvsem težko, ali ste vendarle vedeli, da ste imeli tisto zavest, to ni samo težko delo, to nekaj, kar imam čas, da naredim, ker vem, da prišla bo ven moka, ki pa vendarle se bo spekla in bomo vsi jeli isti kruh. Kakšni so vaši spomini na tiste čase? Ja, to je bilo tako, mislim, oče je mlev tu, navadno, ne, ko si mogel hohtati na mlin, da ni to, ko samo obstalo, pa bilo kaj. Jaz sem pa nad nosil vrečo, zarje nosim, pa nazaj moku, pa spet zarje nosim, pa nazaj moku. In včasih tu v mlinu se celi dan, pa še celo noč. Celo noč. Ker smo mogli vse žito, ko smo si domov predelali, smo zamlili tu, ampak si mogel sosed, ko je bil sosed do mlin, si mogel pol na lito narediti 12 tovarhov. To je bilo 12 šihtov celodnevnih. Da si ga odslužil. So vas pogosto bolele roke, noge, optimizma vam ni zmanjkalo. Bi nekaj še vprašal, ko sem tudi kje v tujini šel v take muzeje oziroma mline, vem, da so s ponosom govorili tudi o, ne samo o tisti veščini mojstrov, ki so to sezidali, to morajo biti mojstri, ampak tudi kako pomembni so ti materiali, kako pomembno je, recimo, da znaš najti pravo točko, da za njega skrbiš noč in dan tako. Mene bi zanimalo, odkot so kamen dobili, ker tudi ni vsak kamen dober. Odkot je ta kamen, ki je bil potem v... Te kamen so večino tukaj v potoku vrta pobrali vse. Res, to je lokalen kamen, je zadosti dober, da ne poči, pa se ga da zbrusiti. Na Pohorju je tak bolj trd kamen. Ja, tam, ko je granit, ali pa čez lakit, vem, da tudi, ampak da je tu tudi tak, Ja, mislite, ono kameje za mlet? Ne, tisto so pa nam skot so neki vozili. Ker to je tudi poseben, tako? Poseben kamen, ja. Poseben kamen, ja. A ne veste, odkot so ga vozili? Ne, to pa ne vem, kot so ga vozili. Bil je pa, mogli so pa vsako leto so ga mogli razkopati, pa ga ponovno sklepati. Ja, zanimivo, da se je obrabil se, ali? Ja, to je se obrabilo, pa ni več mlev, ampak je kaj pogače delo, ni moka delo. Bolj stisn, ni pa, tega tudi ni se vedel, da je... Pol so pa to mogli razkopati, pa navadno sredina je bila bolj robota, začetek je robote, proti robi pa bolj fino. In to je bilo za nalaž tako kladivo. To sem si malo predstavljal, onega pa nisem vedel, da dejansko, če je bil pregladek, da je že v bistvu... Ni več zbavljiv, ampak je pogače delo. To me zanima še, recimo, ker pravim, v tej zgodbi o mlinih si je človek vedno znova navdušen, tu so neverjetne zgodbe, včasih tudi kakšne legende, kakšne že čarovnije so se kje dogajale, kaj je tudi včasih strašilo. Je kakšna legenda lokalna povezana z tem
Jakčevim mlinom? Tu Niso kakšne coprnice se zbirale ali pa? tisto ne legenda tu Djakočega mlina, vem pa neke legende, ko so govorili, da je mlinar mlev, ne, pa ga hudič obiskal. To je pa te sam. Pa te hudič je mislil, da ga bo zastrašil, pa isti mlinar bil pa tako močen, da ga primo, pa ga je na kamen postavil, pa mu je ric zbrusil. In je pol malo hudič odstopiti, pa mogo iti. Mlinar, ki je premagal hudiča. Komu ne bo taka legenda všeč? Pa za to vrsto pomočnika, kot ste vi bili, je bila kakšna posebna ime, beseda? Kaj so vam rekli? Pubec? Pubec pa nesi. Pubec pa nesi, pa pubec odnesi. Gospod Slavko, je bilo tu vedno samo, bom rekel, garanje, nošnja žakljev, skrb, kakva bo voda, ne vem, kako bo vreme, ali ste znali tudi ob delu kdaj poveseliti? Tudi to je bilo, ja. Tu se mlilo se muče enkrat na teden, kruh se pekel muče enkrat na teden, še ta ni bil časi. Pol tu navodno, tu koti mlini se kurilo, se klobase kuhale. Vendar ste si privoščili. Lesniki tu, mislim, ko je mlev, je navodno kar tukaj pol kosilo imel, pa večerjo, pa če še po noči mlev. Tak, gač pa mili so mili. Slišal sem pa tudi, da se je znalo zaplesati. Ja, tudi pa. Kakšne likovki, kakšne zaključke, pa kaj takega. In tu lokalno društvo, sem slišal, tudi še nekako vzdržuje ta prostor z tem, da ostaja živ, tudi z svojimi nastopi. Je to res? Ja, samo zdaj mislim, prej je bil ta skoraj vsaki vesi. Celo. Vsaka ves je, ko je bil neki zaključek, ta so bili skup, se pilo, jedlo, pa plesalo, pa vriskalo, pa vse, pa no vsega Boga. Samo zdaj je pa bolj lokalno let, kot na krajevni skupnosti. Tam so zdaj tudi ta društva, pa ta še spobujajo, mislim. Hvala Bogu. In k sreči danes ste nam pomagali, da so nas obiskali del te skupine, ki izvajajo še te tradicionalne plese. In tako, da si bova zdaj skupaj pogledala en ples, ki je prav, in tudi glasbo, ki je prav na temo mlinarstva. Gospod Slavko, najlepša hvala. Hvala. Zdravje. Je naša tinska fora, ki pa zlaj pa nima pora. Mi vedno dobre vole smo, veselo si zapojemo. Tinska fora je tudi bogata, ker tu smreka buke vrata. Šel ponos nam hojkaje, ki več stolet je storaje. Mamo kralja in cesarja, vjesi fajmo štrake šmarja. Na planini grajha dva, na molehteji angelca. Mamo pantarje kolorje, pa škafarje in cuklarje. Ženske znajo vanno plest, pa marsikaj iz nje naredst. Tak pač mi tu gor živimo, se življenja veselimo. Prejšnji lufto živamo, za to pa zmeraj